tekmo z Avstrijo, nek tradicionalni nasprotnik rivalstva. Avstrija, smo vedeli, da bo dosti pogojeno ekipo, sestavljeno iz igralcev, ki igrajo večino Eber ligi. In seveda so bili želeli dokazovanja, to smo bili pripravljeni. Prve dve tretjine, dokaj težka tekma, kar se tiče, da ni izteklo tako, kot smo se želeli, ampak mislim, da je naša izkušenost pač prevagala in zdaj, ko smo začeli realizirati naše priložnosti, potem se tudi malo sproščeno še prišlo v igro in potem pokazati pravi, pravi obraz in na koncu jaz mislim, da je danes zasluženo zmagali. Hvala bi vse od prvega do zadnjega zaslužili za to zmago. In, druga zmaga na tem turnirju, da jutri nas čaka še zadnji turnir. Vračamo mu kakšne zamenjave, zato se bomo še trenerski štab odločili. Še do danes, hvala.